javio se kolega pre. Ja bih pitao samo to, kako ima umetna inteligencija ruke u sadašnjem vremenu i kako ima v sljedećim vremenima? Veštačka inteligencija, na nju mislite? Da. Nažalost, veštačka inteligencija u ovom trenutku i u zapadnom bloku duboke države ima veliku moć. Postoje 3 superkompjutera na svetu, o njima neću, jedan je u Americi, jedan je u Engleskoj, treći neću da vam kažem gde je. Ti superkompjuteri zaista imaju taj deo stanovništva, što kažu u šaci, i oni prave sve ove programe dubokoj državi. Teško nama kada bi oni zaista vladali svetom. Čak imate i u mojoj knjizi jednu lekciju i to zamislite, nazvali su je Lela. Zajebali su se gadno. Gadno! Kada su tumačili na šta bi ličila budućnost. Tako da ja duboko verujem da će taj deo budućnosti ostati bajka. Što se tiče toga, šta ste rekli kao drugi deo pitanja, u budućnosti, ne daj Bože, da dozvolimo veštačkoj inteligenciji da se razvije na način na koji je to opet zamislila ta zapadna duboka država. Ja sam vam rekla da sam knjigu pisala iz revolta prema tome. Imate 2-3 moja videa gde govorim o veštačkoj inteligenciji. Reći ću samo kratko, možda 2-3 stvari. To što će pričati omladini da će moći večno da žive, da će im seliti umove iz veštačkog bića u veštačko biće je beslovesna laž. Gde će oni nekom potpisati da će njegov deo mozga preseliti? Onaj kad umre znaće šta su mu od mozga preselili tamo. Ma nemojte mi reći. To samo može naivan čovek i da pomisli da tako nešto će postojati. To će biti teledirigovana bića koja će služiti, koja bi služila, neću da kažem će ja naopako upotrebila sam, koja bi služila njima. A koliko puta sam istakla u svojim videima da su humana, ta transhumana bića niži nivo postojanja bića u univerzumu. Oni su sluge i od nas, gospodara, treba da nas pretvore u sluge i da nam pričaju da je to naš napredak. To ne smemo nikada progutati i nikada sebi dozvoliti. Smijem? Svaka ti čast, Lela. Jaz bom povedal to, kar vem v slovenščini. Obstaja inteligenca, imenuje se arhoni. Arhoni so zadolženi za mentalno kontrolo vsakega posameznika, vsakega živega, zavestnega bitja na zemlji. Oni ne delujejo samo direktno preko teh posameznikov, ki so že globoko v transhumanistični agendi, lahko jih prepoznate potem, da so brezčutni, v bistvu so to biološki programi, ki so že okuženi z morgelonom, ki že imajo svoj živčni sistem pod kontrolo robotike in tako naprej, ki so enostavno že nanotehnološko predelana bitja, ki več nimajo originalnega DNK-ja, in ta trenutek se izvaja vojna med temo in svetlobo prav na tem področju. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo mi duhovna, živa, biološka bitja, ki ne potrebujejo ne raket, ne avtomobilov, ne ničesar. In vse tisto, v kar smo mi bili vzgajani, da je, oziroma prepričevani, da je primitivno,
Pa si vzemite za primer enega aboriđana, ki nikoli ni videl belega človeka, pa točno ve, kaj razmišlja en Biden ali pa katerikoli. Ja, pa kako je to možno? Nam so dali to tehnologijo, dali so nam Wi-Fi samo zato, da nas zasužnjijo in da imajo kontrolo našega uma. Simona, a si tukaj? Evo bom povedal, Simona se s prijateljico pogovarja in že za zajtrk dobi simbol na telefonu. In ona vsa v šoku, prej sem jo komaj rešil tega šoka, ni mogla k sebi priti, kako je to možno? S prijateljico se pogovarja in dobi točno iz te teme, o kateri se je pogovarjala, ponudbo in usiljeno stvar na telefonu. Evo, zdaj pa, gledajte, ta primer Simone naj vam služi vsem, da veste, da kontroli arhonov ne morete pobegniti. Vi lahko samo izstopite iz egregorja satanističnega, osvobodite svoj in potem oni, se pravi arhoni in vsi, ki so na hierarhiji njihovi, lahko vam samo sledijo. Drugi primer, ki ga bom povedal, z nekom se pogovarjate in on spontano začne za vami ponavljati od vas izgovorjene besede. Kaj ta človek počne? On se sploh ne zaveda, da je pod arhonsko diktaturo, tako rekoč, in on dela copy-paste tega, kar ste povedali vi. Se pravi, da on ne služi svobodi, svetlobi, ljubezni, razumevanju in tako naprej, ampak služi arhonski inteligenci. Še enkrat, ta inteligenca ni nujno, da je prisotna tukaj in sedaj, kajti arhoni vse iz temnega dela vesolja upravljajo na daljavo. Zdaj pa tako. Pomembno je tudi povedati drugi mehanizem, ki je prisoten. Vso tehnologijo, ki jo imajo arhoni, so kopirali in pokradli od naših prednikov bogov. Se pravi, oni sami so copy-paste varianta oziroma umetna inteligenca, ki ni bila ustvarjena od vsevišjega, ampak od ljudi v preteklosti. Kaj se sedaj odvija s temi transhumanističnimi agendami? Ja, nič drugega, kot oni hočejo narediti simbiozo, ker to je edina rešitev, da obstanejo. Simbiozo med biološkim in tehnološkim življenjem, združenim v eno telo. Zato vse svetovne agende stremijo k temu, da se to zgodi. Evo toliko od mene in hvala za razumevanje. Hvala, Lela, za besedo. Hvala tebi na pomoći.